Če hočemo še bolj originalno zagrati. Torej, tukaj v prvem delu sem se znajdel. Imamo polton, ali polton. Bolj natančno bi bili, če bi šli na tale polton. Se pravi.
ampak je bolj narodno zaigrati in niti ne stiš se tako lepo. Zato jaz predlagam. Nista čisto ista, ampak ne vidim tašnega problema. Lahko pa tudi dvoglase. Po želji. In potem imamo še na koncu, malo drugače, kot sem prej pokazal. Na koncu kitara sicer pritisne mol, ampak tukaj ga žal nimamo, vsaj na takšni harmoniki, tale mol. Ampak se mi zdi bolje to, kot nič. Torej, dobro, sedaj pa nadatki. Že tako imamo v bistvu troglase. Thank you.
Yeah.